Obstajajo kraji, kjer bi nam bilo lažje. Obstajajo ogrevane sobe, brez sten. Kaj bova zdaj? Lahko bruhava počasi in drug po drugem, kot žarki svetlobe, ki vsako jutro ubijajo košček spanja. Ne vem, me bolj strah misli, da to sva ali da to nisva, ali pa na železniški postaji čakava vlak do Ljubljane. Ko se strezneva, boš nekaj rekel.